Sistem obtežitve. Oglejmo si še ta pomemben del naše potapljaške opreme. Tradicionalni sistem obtežitve je sestavljen iz najlonskega pasu s kovinsko ali plastično zaponko. Zaponka naj ima sistem hitrega odpenjanja, kar pomeni, da pri odpenjanju lahko uporabimo le eno roko. Na pas lahko namestimo svinčene uteži različnih velikosti in oblik. Da bi preprečili drsenje, jih na pas blokiramo z utežno sponko. Če teh sponk nimate, uporabite nekaj preprostih trikov. Vaš inštruktor vas bo naučil pravilne namestitve obtežitve. Pomembno je, da se zaponka zmeraj nahaja na levi strani in da takrat, ko smo pas zaprli, prosti konec ni predolg ali prekratek. To zagotavlja, da v nujnem primeru lahko kdorkoli odpre pas. Ko nameščate pas z utežmi, ne pozabite vedno držati konca brez zaponke, da preprečite morebiten zdrs uteži. Obstaja več različnih vrst sistemov nameščanja uteži. V nekaterih primerih je sistem obtežitve integriran z drugimi deli naše potapljaške opreme. Ni toliko pomembno, kakšen tip uteži boste uporabili, temveč da vedno uporabljate pas s sistemom poenostavljenega odpenjanja. Dihanje. Preučimo še nekaj fizioloških vidikov človeškega telesa. Obstaja plin, brez katerega naš metabolizem ne bi deloval. To je kisik. Kisik v celice dovajajo naši dihalni in obtočilni organi, med katerimi sta najpomembnejša pljuča in srce. Srce je črpalka, ki po našem telesu potiska kri, ki teče po mreži krvnih žil. Srčni utrip je zaporedje krčenja in raztezanja srčnih prekatov. Zahvaljujoč tej mišici in sistemu obtočil, kri s pomočjo srčne črpalke kroži v dveh smereh. Kri iz srca teče v arterije, ki se razcepijo v sekundarne žile, te pa se cepijo še naprej. Dokler ne postanejo mikroskopsko majhne žile oziroma kapilare. Stene teh kapilar so tako tanke, da skozi njih kisik lahko prehaja v celice. Celice v kri oddajajo ogljikov dioksid, ki je odpadni proizvod metabolizma. Iz ven srce prečrpa kri, ki je oddala kisik in jo pošlje skozi pljučno arterijo pljuča, kjer se ogljikov dioksid zamenja s kisikom. Kri, obogatena s kisikom, se vrne v srce skozi pljučne vene in se potem znova pošlje po arterijah. Pljuča se sestojijo iz drobnih mešičkov ali alveol, kjer je vdihnjen zrak ločen od krvi samo skozi njihove stene, ki so tako tanke, da dopuščajo zamenjavo plinov. Skozi te stene kri odda molekule ogljikovega dioksida in se obogati z molekulami kisika. Ta izmenjava plinov je ključnega pomena za naš obstoj. Za učinkovit prenos kisika s krvjo skrbi hemoglobin, na katerega se kisik veže v pljučih in se nato odda v celice. Ta neverjeten sistem pa ne bi deloval, če ne bi z dihanjem nenehno obnavljali zraka v pljučih.